ga omeni aktualni predsednik vlade, gospod Borut Pahor, ste zadovoljni? Moram reči, da osebno, ampak verjem, da ne so bolj zadovoljni kot v temi redi, ko sem zmanj. Tako, čisto osebno, ker se mi zdi, da smo naredili bolj nemogočni rezultat, kot ga je bilo v noči sredine. Praktično, kot sem rekel na stranki, smo se to mesecu nekaj kampanje. Ne smo zavihnili rokave. Ja, mislim, da smo kolega Janko zmagal, čeprav res čestitke. Mislim, da je prišlo do nekega podobnega procesa kot pred tremi leti, ko so volivci deloma tudi ki so se podelili našo stranko v zadnjem tipu preskočili tistemu, za katerega so menili, da lahko z levice premaga njihovih ministrov. Po drugi strani pa moram reči, kot nekdo, ki vodi taki vlado, po eni strani zaskrbljeno se gre na politični zemljevid Slovenije po teh volitvah. Tukaj moram, da sem osebno z vizitom naše stranke zadovoljen, ker tisto, kar mu manjka po prvih, bom rekel, po prvih pregledih, je široka koalicija, ki bo lahko spojala stvari, ki bo žal meni niso uspeli. Tako da, tukaj so skrbi, drugo pa bomo tako. Zares naprej ima kolega Janko. Treba je videti, kaj se bo zgodilo. Stvari so resne šest, mene čaka evropski srk v mesec. Hvala za to, da bo čisto rečeno. Poleg od njega, da seveda slišimo se, kako je v večkih vlastnosti.